Poslušate podcast Ustvarimo boljši svet. Prisluhnite zgodbam posameznikov, ki verjamejo, da le sanjati o boljšem svetu ni dovolj. Podcast omogoča Lidl Slovenija. Moje ime je Tina Cipot in v podcastu Ustvarimo boljši svet neutrudno iščem tiste, ki ga ustvarjajo. Če ste tudi vi med tistimi, ki poskrbijo za vse na svetu, zase pa si nekako ne vzamejo časa, no, niste sami. Ko sem nabirala teme za podcast Ustvarimo boljši svet, sem je v pogovoru z Nanko utrnilo, da je boljši svet, za katerega se moramo boriti, tudi tisti v nas, v našem življenju, v našem življenjskem slogu. Ta mora biti trajnosten na način, da poskrbimo zase, da posvetimo nekaj dragocenega časa za gibanje, bolj zdravo prehrano. Da navade, korak za korakom, spremenimo tako, da je na koncu dne izračun pozitiven, da smo na koncu dne ok. Kako to narediti? Kako začeti? Kako prepričati družinske člane, da se vsaj malo, korak ali pet, premaknemo v naravo, bova odkrivali z mojo današnjo gostjo. Z mano je tokrat Urška Ahac, sem prav povedala, kinezioterapevtka, osebna trenerka in ambasadorka Lidlove vitalnice. Živjo, Urška. Živjo, Tina. Prepričana sem, da kot osebna trenerka slišiš različne zgodbe in pričevanja in seveda tudi izgovore, zakaj je nekdo dal sebe na stranski tir. Kaj je tvoj prvi nasvet, ko slišiš neko tako zgodbo? Prvi nasvet oziroma, ko slišim tako zgodbo, se pogovarjamo o tem, zakaj si se pa vrnil. Kaj te je pa zdaj prgnal, da si pa spet prišel nazaj? Se pravi, ogromnokrat ljudje pridajo, rečejo, ne vem, zdaj smo z nečim začeli, pol jih pa nekaj ven vrže iz te rutine, ampak pol pridajo pa nazaj, iščejo tisti občutek. Ker se mi zdi, da ogromnokrat je glih to ta glavni del. Ker ti začutiš, kaj ti da gibanje, kaj ti da neka taka pozitivna sprememba, jo imaš v sebi in je ne pozabiš. In potem seveda nekak strmiš proti temu, ampak ta glavni problem je postavljanje prioritet. To je vedno in kar se tiče zdravja, in kar se tiče družine, in kar se tiče vseh teh stvari, ki so v bistvu, ki se stavljajo neko zdravo celoto, mora človek imeti jasne prioritete. Kaj pa, zakaj pa se vrnejo ljudje? Kaj ti povajo? Vrnejo se zaradi tega, ker sami ne znajo. Se pravi, ogromnokrat rabijo ali motivatorja, ali nekoga, s kjerem se lahko pogovarjajo, nekdo, ki jim da nek feedback, če sploh delajo v pravo smer, ker vemo, da rabimo nekoga, da imaš ti občutek, da delaš prav, da greš v pravo smer. Nekdo ti mora nacilati kompas in nekdo iz stroke je pač najboljši naslov za to. Zato se največkrat vrnejo. Vrnejo se pa k tebi, zato ker so navajeni na tvojo energijo. A smo ženske bolj nagnjene k temu, da nekako pozabimo nas? Sej to je v bistvu retorično vprašanje, ampak vseeno se ti zdi, da smo vseeno, da je ženski spol nekako njegov, naš vzgib je v tem, da so vsi pred nami, pa še fikus tam v kotu, pa vsi, vse živali, pa vsi otroci, pa še sosedovi po možnosti, potem pa nekje na koncu pridem jaz. To se mi zdi, da je velikrat pri mamicah. Se pravi, zgodi se bolj po moje, ko pride ta mehen čmaru, da je on center komplet vsega in mi smo njegovi glavni skrbniki. In to, da si oči vzame čas, da gre delati svoje stvari, je čisto normalno. To, da si pa mami vzame čas zase, je pa kar malo, se mi zdi, pride zraven občutek krivde. To se zgodi pri mamicah. Kaj se pa dogaja prej, imam pa bolj občutek, da ja, vsaka, ko strmi k neki karieri, zraven obvezno še športa. Se mi zdi, ali hod v neke fitnese, ali se udeležuje nekih maratonov, ali nekaj, to gre z roko v roki. Ja, govorile smo v bistvu o moški energiji in dejansko, se pravi, neka struktura, šport, karijera, to je vse moška energija in to gre prej veliko lažje. Pol, ko prije pa otrok, pol se pa mrskej fejst spremeni. Urška je tudi sama pred kratkim postala mamica. Zato ve, kako težko je vzpostaviti nov ritem, v katerem lahko mamica ob vseh obveznostih vseeno najde čas zase. Kar je bilo prej morda nekako logično, spontano, zdaj ob vsem, kar prinese otrok, pač ni. Urška pritrjuje, da je to gotovo nekaj, s čimer se lahko poistoveti marsikatera ženska, ko postane mama. Vse je 100% drugače, ampak vse je 100% na boljše
drugače. Jaz mislim, da okay, če si zrastel gor s športom, potem imaš to vse in boš vedno nekako hrepenel potem. In pri nas se je avtomatično zgodilo, da smo potem samo prilagodili ta šport. Ali pa ne vem, seveda po porodu je potrebno nekaj časa, da človek okreva. Takrat je tudi meni osebno zelo pasal ta počitek. Se mi zdi, da sem toliko uživala v tistem gnezdecu s svojim mečkanem otročkom, da nisem potrebovala športa, ampak pol slej ko prej, ko pa se spet postaviš, pa vidiš, da ta del celote manjka. In mislim, to je pol ure na dan ali pa 45 minut na dan. Tok imaš, tok otrok počiva. A ne? Tako da jaz si takrat vse te njegove počitke si vzamem za take zadeve, da se sebe najdem, da sebe se stavim nazaj. Krati se mi pa di, da vsaj po tvojih storih na Instagramu, da zelo veliko športaš pravzaprav z njim, da izkoristiš to, da sta skupaj za, ne vem, tudi ne nazadnje hitro vozičkanje ali pa kakorkoli, ja. Zato da se recimo premikata. Mi pa sva ogromen naravi. V naravi. Uh-huh. Narava je za nas, za našo familijo neka taka kor zadeva. Se mi zdi, da vsak dan smo 2 ure siguren zuni, pa sem malo rekla, no. Ampak ja, pri nas se je fejs spremenil, ko je, smo začeli z nosilko okrog hoditi. Takrat smo lahko šli v te naše hribe, zelo radi smo v hribih, živimo tudi na Gorenjskem, tako da normalno, da te tja vleče. In ja, ogromno smo v bistvu midva z Maksom tudi sama, tako da seveda greva potem tist čas, ki ne vemo, oči na treningu, midva ta čas izkoristva za neke sprehode v naravi. In če je face cleanse, utežka je konkretna, je to že dober trening tudi za mami, ne? Motivacija sva že prej omenila je nekaj, kar pač imaš ali pa nimaš, ne? Morda je nekje zakrito globoko med vsemi tistimi obveznostmi, ampak kako jo vzpostaviti? Kaj je tisto, recimo, da rečeš, ok, vem, da želim jutri začeti, ne, ta, bom rekla skoraj, da tragični jutri, ampak kaj moram narediti, da bom potem tudi po jutrišnjem nadaljevala? Ker se mi zdi včasih, da smo vseeno žrtve nekih prevelikih pričakovanj pri sebi in da želimo pač zdaj pa res vse spremeniti. Jaz mislim, da so ključni cilji. Se pravi, človek rab v življenju neke cilje, proti katerem strmi. Se pravi, vidiš ti neko končno destinacijo in proti njej greš postopno. Če boš, ne vem, želiš zgubiti konkretno 20 kil, da je tako reči, čeprav jaz osebno tudi s svojimi strankami se največ ukvarjam s tem, da dosežemo neke športne cilje. In se ostale stvari avtomatično zlagajo. Tudi se mi zdi, da če preveč drastično posežeš v neke rutine, je to recept za propad. Ne moreš. Človek ima nek manjši repertoar, ki ga lahko spremeni v krajšem obdobju. Ostalo je preveč stresno. In ja, se prav cilji, če greva zdaj na te kile, ne vem, 10 kilogramov recimo v enem letu, deva reč, odvisno, kje štartamo. In potem neki manjši umestni cilji, ki te do tja vodijo. In ko jih odkljukaš, je to spet nek zagon, spet neka dodatna motivacija. Po drugi strani pa ne sme biti teh ciljev preveč. Uh-huh. Zadala sem si, ne vem, jaz konkretno sem si zdaj zadala za konec poletja, grem na en triatlon, ko me malo plaši, ampak me skozi drži v tem džiru, da konstantno delam nekaj proti temu. In se zbujam s tem in uživam in ko mi čakam, da nekaj naredim, da napredujem. Uh-huh. In se mi zdi, da je to ključno. Po drugi strani pa tudi pol, ko imaš otroke verjeten, želiš biti nek vzor. Želiš biti to lead by example, ko rečejo, ne? In jim hočeš pokazati, ko se da in da se ne bojo oni v bistvu ukvarjali z istimi težavami, da jim bo to nekako domače, da bojo videli, se ni nobenega problema. Sam gremo na sprehod za 1 uro, pa smo, ne? Telo bo, kot pravi Urška, vedno sodelovalo v smeri cilja, ki si ga zastavimo. A da bo cilj trajnosten in dosegljiv na dolgi rok, se je potrebno najprej soočiti sam s seboj. Zakaj želiš tako zgledati, zakaj želiš six-pack, a ne? Meni se zdi, da to ni najbolj zdrav način, moje mišljenje. Eni pa želijo, strmijo k temu, zato ker se bojo potem mogoče boljš počutili, ampak kar se tiče dela, ko ga jaz upravljam, verjamem, da se boljš počutiš, če se gibaš, ne glede na to, a imaš six-pack ali ga nimaš, ne? Ti da tisto gibanje, se vemo, gibanje da endorfine, gibanje da ogromno ene biokemije v telesu, ki te v sreči, momentalno in tudi potem kasneje. Tako da jaz bolj v to verjamem.
A si kdaj morala s kakšno od svojih strank narediti tako imenovani reality check? Ja, velikrat naredimo reality check, ampak meni se zdi glih ta prefokusiranje, da jih sprosti. Da ko jim povem, ok, dajmo se držati nečesa, ne vem, ok, maratonski čas, polmaratonski čas, delamo v smeri tega, moram tudi povedati, da večinoma delam z ženskami. Velika večina je delo z ženskami, zato ker sem tudi v tem nekako najboljša. Zakaj? Ker smo ženske toliko močno drugačne od moških. Imamo hormone, imamo cikle, ki jih je treba upoštevati. In marsikatera se potem v bistvu tukaj malo zacikla. In potem, ko postavimo neke cilje, športne cilje, se kar sprosti. Ve, da dela v tej smeri in je potrpežljiva, čaka, da se bo ostale stvari res zgodile. In ogromno krat se glih takrat, ko se sprostiš, ko se telo sprosti, prideš tja. V čem smo si ženske drugačne od moških pri vzpostavljanju bolj zdravega ali pa ravnoteženega življenjskega sloga po tvojih izkušnjah? Enostavno to, da sebe ne damo na prvo mesto. Moški bo sebe veliko hitreje dal na prvo mesto, sploh da bo športu, da bo, ne vem, počel stvari, kot jih pač moški počnejo, rekreativni športniki. Se pravi, kako izgleda rekreativni športnik? On veliko športa, temu prilagodi prehrano, prilagodi čas z družino. Ženska dela pravno obratno, ne? Se pravi, sem z družino, kar imam mogoče mal več časa, bom pa še mal zase poskrbela, če bom, če pa ne bom pa tudi nič hudega. Se pravi, tukaj smo v bistvu fejst različni. Po drugi strani smo pa ženske v osnovi, muhaste, imamo tak dan, imamo drugačen dan, imamo cikel tak, imamo tak. Ne, pač tukaj se nam dogaja ogromno enih sprememb znotraj enega meseca. Recimo moški vsak dan načeloma nima nekih velikih sprememb, če gledamo hormonalno. Ženska pa lahko ima veliko, ne. In tukaj potem tudi smo bolj čustvene, se bolj navežemo na neke cilje, moški v bistvu kamo tudi stopi od kake zadeve, če se mu ne zdi smiselna, ne. Tako da definitivno smo bolj trmoglave, bolj odporne na bolečino, vse to. Ampak se mi zdi, da ja, osnovni problem je pa spet naše prioritete, ker jih hiter povozimo z drugimi zadevami. Ti si otrok poletja, tako sem prebrala na spletu, ampak svojo mladost si preživela kot alpska smučarka. Kaj iz tistega obdobja, ko so bili treningi res intenzivni, si recimo posvojila, če si kaj, da je zdaj recimo del tvojega vsakdana in je morda celo tudi nekaj, kar upletaš potem v svoje treninge in svetovanja svojim strankam? Tako bom rekla, jaz sem v osnovi karakterno kar velik flegmatik. To ne gre s športom skupaj. In kaj mi je smučanje oziroma trening v tistem obdobju dalo, je ravno to, da sem vseeno ambiciozna, trmasta, disciplinirana, strukturirana. Te stvari sem, to je stvar preuzgoje, ne? Pač šport je to preuzgojil, ker če bila jaz zvesta svojemu karakterju, to ne bi šlo na tak način, ne? Definitivno. Tako da jaz mislim, da šport vzgaja in je zato nekaj fenomenalnega za vsakega otroka. Pa ni mu zdaj sam šport, lahko je tudi, ne vem, violina, ne? Nekaj, če mor slediš, če mor si zvest, če mor posvetiš nek trud, kjer si tudi poražen, pa kjer si tudi zelo vesel. Če bi, recimo, zdaj nekdo naj posluša in razmišlja že nekaj časa o tem, da je mora nekaj premakniti, ne? Kaj mu svetuješ, da recimo bi že danes naredil? Treba se usesti sam s sabo pa razmisliti, a res v dnevu nimam časa za 45-minutni sprehod? A res ga nimam? A lahko... Če ga res nimam, kaj potem? Jaz mislim, da ga ima vsak. Siguren ima za 15, siguren ima za 10-15 minut, že to bo imel efekt. Že to, da boš ti en teden za 15 minut nekaj počel, bo imel efekt. Ampak sem prepričana, da ali zgodi zjutraj prej vstaneš, ali imaš vmes med kosilom, ko imaš malco, podaljšaš v nek sprehod. To sem se zelo tudi v prejšnji službi trudila. Se pravi, da je v bistvu ta kosilo ni spet sam sedenje. Vemo, da sedenje, v bistvu non-stop sedenje, lahko tok iznič vse tiste ure rekreacije, ko jih imamo pol popovdne. Zato je fino, da v bistvu imamo tudi vmes malo pauze. Ali pa takoj direkt po službi sploh ne razmišljaš in samo podaljšaš in greš hoditi. Hoja je izjemno zdravilo, zaradi tega, ker ne dviguje stresnega hormona. Vemo, da vzdržljivost navadba kot taka ga dviguje. Hoja pa to balansira. Po drugi strani,
tudi v bistvu pregibaš celo telo, pa ni naporna za sklepe, ni naporna za nič. Po drugi strani ja, pa če vsak dan počneš nekaj mejhanga, ti da to dodatno samozavest, da lahko nadaljuješ in mogoče potem postopno vključuješ še neke cilje. Poleg tega je pa fino, če v tej hoji malo razmisleš, kaj si želiš, si vzameš dejansko kot nek čas zase, mogoče si vzameš kot čas za podcast. In v tem času, ja, imaš tist čas zase in te to tudi motivira, da si povzameš mogoče nek del dneva, ki je namenjen samo teb. Učkine besede potrjujejo prepričanje, da lahko pozitivno vplivamo na svoje mentalno stanje tako, da spremenimo svoje fizično stanje. Predvsem pa osebna trenerka, ki svoje znanje in izkušnje deli tudi v Lidlovi vitalnici, meni, da je gibanje nekaj, kar je del človekove narave in potreb, pa na to prepogosto pozabljamo, pravi. Kar je meni recimo zelo žal je, da se je to gibanje začelo, oziroma šport, rekreacija, se je začel nekaj upevati kot neki ekstra, kot nek čas, ki ga je treba ekstra nameniti. V resnici je pa to higienik, vsako telo potrebuje gibanje. Tako, ko si moramo zube umivati, se moramo gibati. Tako, ko moramo jesti, moramo gibati. Ta del smo pozabili. In ja, absolutno, če bomo samo dodali nekaj, čemur je naše telo namenjeno, bo telo hvaležno. Eno je to, da se ti uštima prebava, uštima se ti glava, uštima se ti, v bistvu s tem, ko se ti telo prekrvavi, pride več kisika v možgane, drugače razmišljaš, res potegne vse to za sabo. In to je tisto, kar sem na začetku omenila, ljudje hočejo ta feeling, ko ga enkrat občutijo, hočejo ta feeling. Potem so pa tukaj, ja, bolj intenzivni treningi, ko so pridejo redko sicer na spored, ampak takrat, ko se pa fejst pomatraš, ko greš mal prek sebe, takrat si pa v bistvu tudi čustveno počiščen in lahko mrskako jezo, mrskak problem, pogledaš čist drugega zornega kota. Tako da v tem primeru potem tudi šport mal terapevt. Če pa se ukvarjamo s tem, da želimo spostaviti neko bolj uravnoteženo življenje, ne, seveda je potrebno verjetno tudi pri prehrani pogledati. Se ti zdi, da se s prehrano dovolj ukvarjamo, ko začnemo nekako to pot, bom rekla, bolj zdravega načina življenja, bolj vitalnega načina življenja? Jaz osebno imam občutek, da preveč. Da se preveč ukvarjamo s hrano? Ja. Hrana služi kot neko gorivo, ne? Se pravi, pomisliš, da daš vase neko kvalitetno gorivo, ko te gor drži, ko ti pomaga, da slediš tem ciljem še naprej. Ampak velikrat se pa zgodi, da ko hočemo nek cilj dosežiti, sploh če estetski ali pa tudi pri vzdržljivostnih športih je doskrat tudi manj te skupi boljši si, a ne, žal, se avtomatično, ja, kaj zgodi, se fokusiramo tudi na hrano in se odžiramo neke zadeve, ki so nujne za tvoj napredek. In potem zapadeš v tisto črno luknjo burnouta, kjer si dal telesu premal hrane, premal goriva za vse to, kar si ga, v bistvu, čemur si ga izpostavil. Z tega vidika mislim, da preveč. Hrana se mi zdi, da je tudi eno tako odlično orodje, s katerim lahko najhitreje manipuliramo. Se pravi, manj bom vase dal, hitreje bom shujšil, ampak to se mi zdi, da ni ta prav način. Okay. Treba se vprašati, ok, kaj je sploh, kakšni so zdravi zajtrki, zdravi. To je zelo narekovajih. Ne? Se pravi, da nekako dosežem vse, pokrijem vsa makrohranila, maščobe, beljakovine, hidrate, da sem zadovoljen, da nisem lačen, pa da je v bistvu to kvalitetno gorivo. Vemo, kaj so prazne kalorije, vemo, da je junk nekaj, s čimer si naše telo nima kaj veliko pomagati. Se pravi, dajmo v naše telo nekaj, kar lahko uporabi kot gorivo, pa je stvar rešena. Nekako slediti tem občutkom lakote, nekako slediti temu, kar ti telo sporoča, ampak ta del se mi pa zdi, da je najtežji. Zakaj? Ta intuitivnost. Eno je prehrana kot taka, se pravi, junk je tak, da v bistvu zelo manipulira z našimi možgani, z molekulami, ki jih pošila v naše možgane. In nekako potem smo konstantno, imamo malo zbegan apetit. To je stvar, ki nam jo naredi hrana. Če je tvoje telo zbegano s temi molekulami, ne moreš zares upoštevati lasten apetit. Moraš najprej jeti v neko strukturo, malo ga popucati, tudi po drugi strani šport ti da to. Velikrat v bistvu se fokusiramo na trening, pa se prehrana avtomatično sama uštima. Zakaj? Ker telo rab določeno hrano in se ti tudi te cravingi, ko rečemo, spremenijo. Želiš, ne vem, rabeš banano takrat direkt, pa prej bi pa, ne vem, čokolado. Tako take zadeve. Oziroma tudi ljudje rečejo, ne vem, zdaj pa ne bi več kadil tudi, ne? Ker sem toliko uložil, toliko sem se pomatril, zakaj bi zdaj to uničil z enim cigretom.
take zadeve se potem dogajajo v glavi postopno, treba dati čas. Spravi, če bi te jaz vprašala, kaj je pomembne gibanje ali uravnotežena prehrana, bi odgovorila kaj? Uf, ne, tukaj ni kaj je pomembnejše, zato ker je izjemno pomembna prehrana, gibanje, spanje, hormoni, mentalno zdravje. Vsi ti stebri so med sabo ekvivalentni, enako težo imajo. Ti spanje ne štima, se ti bojo hormoni porušali, ne moreš jesti normalno, imaš povišen apetit, ne moreš gibati normalno, ker si pod stresom. Ti stres ne štima v službi, spet ne moreš jeti na nek vzdržljivostni trening, ker bo sam še več stresa, boš šel direkt v burnout. Vse te stvari med sabo moreš štimati. Se mi pa zdi, da se največkrat ljudje osredotočijo glih na en člen in potem tega gonijo do konca, do konca, do konca, ostali se jim pa rušijo sproti in seveda potem slej ko prej gre v napačno smer. Pri tem doskrat potem lahko pomagajo osebni trenerji. Ali recimo lahko rečeva, da je tudi odgovornost nekega osebnega trenerja v tem, da svojo stranko, da tistega, ki mu pač pomaga, usmeri na način razmišljanja, kot si ti zdaj omenila. Se pravi, da pogleda vse stebre svojega življenja in da v bistvu mu pomaga uravnotežiti pravzaprav vse te dele. Je vprašanje, če osebni trener tako živi. Dobro, dober komentar. To je ta glavna. Ki ga nisem pričakovala. Ja. Dotakneva se tudi izčrpanosti in izgorelosti, za kateri Urška opaža, da sta postali zelo pogosti že pri mladih do 30. leta. Je znak, da se je potrebno resnično posvetiti sebi, predvsem pa se izprašati, kaj te je do tega pripeljalo. Kje si, ne vem, mogoče v otroštvu dobil take, bom reka, navodila, da je to dober, da si priden. Slovensko je, da si priden, ne? Sploh deklice. Beseda, ki je zelo sovražim. Ja, no to, da smo pridni, ne? Kaj je to v bistvu? Kaj, mislim, kaj je kle zate? Ne? Kje si ti tukaj? Ne, tako da burnout je, se mi zdi, popolna odsotnost glave od telesa in je to v bistvu sam znak, da se moraš konkretno v roke vzeti. Si imela že take stranke? Jaz sem šla čez to. Ti si šla čez to? Ja, jaz sem šla čist čez to. Šla sem v bistvu iz tega, ker nisem bila zadovoljna s svojimi okoliščinami, v katerih sem živela. Se pravi, služba bi mogla biti v redu, bila je dobra služba, ampak jaz nisem imela notranjega zadovoljstva. Dala sem si pol neke zelo ambiciozne športne cilje, da bom vsaj tam balansirala. Bili so preambiciozni. In to je vodilo kolaps. Se pravi, če imaš ti postavljene neke stvari, neke cilje, ki te izpopolnjujejo, tako kot jaz rečem, recimo za trening, za tek, ti mora dati energijo. Ne, da te izčrpa, ampak ti mora dati energijo še pa za naprej. Isto je pri teh stvarih. Se pravi, mora ti dati delo, ki ga upravljaš, te mora navdihvati, jaz tako vidim stvari in potem ga boš pelo neskončno. Tudi, če je kdaj kakšen slab dan, ne? Kaj na koncu vsega mora biti pozitivna nič, oziroma pozitiva, ne? Mora biti slab dan. Hvala Bogu, da je slab dan, ker je, v bistvu se iz kontrasta učimo. Neka mami, nek očka so se odločili, da bodo družino popeljali na bolj zdravo življenje. Zdaj, če izdelaš samo sam sabo, je že veliko krat nek notranji dialog, da ne da se mi odena, a ne? Ampak, če pa delaš, če pa hočeš to povzročiš, recimo še v svoji družini, če pa želiš spremeniti v bistvu življenjski stil ene cele skupnosti, je pa to toliko večji izziv. Kaj bi ti svetovala, kako se tega lotiti? Jaz mislim, da če si tak človek, že v sami osnovi s tem sploh ne kompliciraš. To počneš še naprej. Ampak recimo, če se pa postavimo obratno vlogo, kako bi jaz se bi uvedla kulturo, recimo, da gremo v gledališče ali pa v opero. Kako se tega lotiti? Ja, ne bi bila najbolj srečna. Se pravi, če si v družini, kjer je prednost, ne vem, na nekih takih bolj umirenih kulturnih zadevah, umetniških stvareh, naj bo to glavnina, naj se pa razume, da je tiste pol ure na dan del zdravja, del krepitve imunskega sistema. Zato, da nam bo zbolel, da bomo šli lahko tja, kamer je nam v resnici lepš. Se mi zdi, da družine, ko jim je v osnovi to, da grejo vsak vikend športati, nimajo teh težav. Potem so pa tukaj družine, ki si pa želijo to uvesti in se mi zdi, da si mogoče pri nas, bom rekla zdaj, influencerjih, ko smo veliko zuni,
prek nas postavijo malo previsoke cilje. To je moj način in ni mus, da je to za drugo družino pravi način. Ampak naj bo vsaj tista neka majhna doza, ki ne bo za njih stresna. Ogromno krat imam tudi vprašanje, ne, kako se obleči, kaj napraviti. Ne vem, vidim, da je ljudem to ful stresno. Ne komplicirati. Naši hribi, naši griči so že tukaj nizki, ne rabimo komplicirati. Malco rukzak akcija, nič kaj tazga. In je to dost. Se pravi, nekak si postavi neko rutino, za kjero veš, da ti ni stresna, pa čeprav greš vsak vikend na isti hrib. Pa greš na malco tja, na kosiv družinski. Ja, piknik zuni. Ne vem, meni so fascinantni sončni zahodi, recimo. Se mi zdi, da je tudi tak en moment v dnevu, ko je nekaj ekstra. Sončni vzhod sploh, ampak to zdaj pri nas odpade. Sončni zahod je pa šansa. In tako greš, ne vem, pol popovdne po kosilu nekam splezaš, ti izgledaš in je še neka dodatna vrednost, ne? Zakaj bi nas povabila, če bi te prosila, da nam poveš ene par luštnih družinskih izletov? Uf. V naravo, seveda. Seveda, mislim, tega je neskončno veliko. Definitivno je treba park lukc tukaj pogledati, se pravi, če je familiarno, je fino, da je gor neka koča, da je vsaj štrudel, da je neka motivacija, a ne? Pa je fino, da je taka varna ohojena pot, ali tuh tam recimo Velika planina je taka klasična. Ampak mogoče nočemo biti najbolj komercialni tja, ko vsi rinajo, ne. Jaz po teh naših gorenskih koncih je ogromno enih takih lepih koč, ne vem, okolica Bleda imamo Talež, pa potem pri nas Sveti Peter, pa potem okolica Kranjske gore te vršiške koče, ko so spodi dolina Krnice, potem recimo ja, v Planico, Tamar. To so v bistvu take zelo varne poti, uhojene poti, ko imaš na koncu tudi neko nagrado, pa tudi otrokom ni prenaporno. Jaz bi še dodala mrzlica. Ja, naš Zasavje, mislim, to sploh Trbovlje, Zasavje, kum, mrzlica, planina, vse to, absolutno Čemšeniška planina. Ja, jaz mogoče tukaj res velikrat omenjam to Gorenjsko, ker mi je tukaj lepa, fascinantna zaradi gora, ampak cela Slovenija ponuja nekaj. Seveda sva z Urško v najnem žaru pozabili še na Logarsko dolino, pa Pohorje in še številne druge izletniške točke, ki so idealne za družinski potep. Posod po Sloveniji se najdejo številni zakladi, pa če tudi le sosednji hrib, kot pravi moja sogovornica, ki je lahko dobra spodbuda za premik v naravo. Številne nasvete Urška daje tudi v Lidlovi vitalnici in na svojem Instagram profilu. Najdete jo pod imenom Urska Ahac. Pokaže, kako živijo kot družina, kam se odpravljajo, pa tudi kako se loteva svojih športnih in starševskih izzivov. Drage ustvarjalke, dragi ustvarjalci boljšega sveta, hvala za poslušanje in se ujamemo spet kmalu. Morda, kot je predlagala Urška, na sprehodu in ob poslušanju našega podcasta Ustvarimo boljši svet. Želim vam lepe, zdaj že skoraj pomladne dni. Ne zamudite novih epizod podcasta Ustvarimo boljši svet. Naročite se na Appleovi ali Googleovi platformi za podcaste, pa tudi na Spotifyju in Deezerju.